živijo. Danes bomo igrali pesem Cin Cin Cin, ki je slovenska verzija angleške pesmi, zelo znane pesmi Jingle Bells. Tukaj imamo akorde D-dur, G-dur in A-dur. Ritem je polka in štejemo 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Na drugo dobo, torej na dva, delamo poudarek, kar pomeni, da če ne dušimo prve dobe, torej če ne zadušimo, lahko igramo obe dobi, vendar naj se druga sliši bolj na glas. To pa dosežemo tako, da bolj na glas zaigramo z desno roko na drugo dobo. Torej. Lahko pa tudi dušimo, torej. Ali. Po želji. Torej, pesem gre približno tako. Cin, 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 zvončki pojejo. Lep je ta božični čas, ki prinaša zimo vas. Cin, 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 zvončki pojejo. Lep je ta božični čas, ki prinaša zimo vas. In naprej dej. Refren igramo D. Cin, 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 zvončki pojejo. Potem pa G. Lep je ta, potem ni čas pa A. Naša zimo vas. Na hej je A. In potem spet D-dur. Cin, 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 zvončki pojejo. Potem pa spet G. Lep je ta, pa D. Adur naša zimo, pa te vas. Kilica, dedur, prezimo sani, pohitimo snežne, gedur, ni. Se skrico v adur, če odmeva zvonki, dedur, sme. Srčeca odpira, pa D, jo, pa A, pa spet refren. Predlagam, da najprej pesem igrate bolj počasi, da se navadite teh menjav, potem pa čez dalje hitreje do originalne hitrosti. Lekcija za to pesem je posneta z akordi D, G in A. Če še teh akordov ne znate, jih lahko najdete na mojem kanalu.